Tone, dobro jutro. Veš kaj, se bi te prosil, da bi kaj zaplesala, ampak ne moreš igrati pa plesati hkrati, ne. Ja. Da bi mi pa kakšno plesavko. Bi pa lahko me na mizi recimo, ne, eno. Ja. A kako? Dobro. Kaj, a ne s tehnikom plešem? Dobrodošel na kavi. Hvala. In srečno in vse dobro v novem letu. Predvsem zdravje mi rabimo, ne. Tako ker pape še leto sem videl, v glavnem je želil mir, ne. Uh-huh. Mir po svetu, ne. Vse klema najbrž prav, ampak za mir smo v Sloveniji. Dobar dan. Oh, hvala lepa, spoštovanje. Ja. Prej le vas bi rabil, da bi malo zaplesala, pa vas ni bilo, ne. Hvala. Ker žal ni igral. Hvala. Papež Frančišek je predvsem želil svetu mir, ne. Mir, mir in mir, ne. Kar je lepo, ja. Ja, je lepo, ne, ampak recimo, jaz sem pa Slovencem želel predvsem zdravja. Ker miru imamo kar velik, še posebno v žepih, ne, v denarnicah imamo. Je tišina. Kar vlada mir, ne. Ja. Ampak pri nas se žal zapleta za zdravjem, ne, jaz sem velik je glih Božič, ne, sem ugotovil, da so mogoče zdravniki štrajkali tudi ob rojstvu Božička, glede na to, da je morala Marija roditi v hljevu. In mi smo potem tudi že Mopečov razložili, takrat smo se zelo zamerili takratnim oblastem, da so bili trije kralji pravzaprav prvi predstavniki komunizma. Ne. Sledili so zvezdi, prišli so pa v štalo. Ampak slabih 2000 let se nam je zgodilo s koristo, sledili smo Janezu, prišli smo pa tudi v štalo. No, vidiš. Tone, povej mi, tvoja osebna novoletna zaobljuba, ne, imaš kakšno tako... Ma veš kaj, to vsak let znova, ne, letos bom pa bil resno, ne. Ampak vsako leto sproti ugotavljam, da ni dobro, da sem preveč resen, ker če mene ljudje resno jemljajo, izpadem neresen. Tako da, kakšne take hudek za obljub nimam, razen tega, da si pri teh letih seveda želim, da bi bil lahko še tako, ne bom rekel živahen, ampak sposoben opravljati ne samo novinarsko delo, ampak da se redno ukvarjam tudi športom. Zdaj recimo za novoletne praznike sem 4 dni tekel na smučeh, uh-huh. Ker so v Ratečah naredili umetni sneg, imamo špuro, na smučeh, 1500 metrov dolgo špuro, uh-huh. Malo so tako vrtili, kaj ta kringelšpil, ampak je, ne. Tako da, ja, malo me mot, recimo pravijo planet, se segreva. Drek se segreva. Poglej, kakšen mraz imamo, ne. Ja. Sam padavini, ne, snegani, ne. Zdaj, če ni snega, to še ne pomeni, da se planet segreva. Pri nas se ne. Zdaj bo spet med sibirski mraz, pa zdaj je bilo -10, pa tako naprej. Ampak zadnji se slišal... Ne vem, ampak jaz mislim, veš kaj, če je cel svet zmešan, za kaj pa ne bi še vreme. Zadnji sem slišal, da Triglavski ledenik se nekaj se... Ne, Triglavski ledenika ni več. Ali se je ful zmanjšal na min... Lej, jaz sem še tista generacija, ki se spomnim, da smo imeli tam okoli leta 70, so bile še veleslalomske tekme na Triglavskem ledeniku. Ne. Veleslalom, ne. Zdaj je snega Triglavski ledenik kumi zakepat. Čist je zginil, no, in to se mi zdi... Velika, en tak, res en tak, kaj sem pa prav malo prizadel, če se spomnim, kako smo se včas drsali, pa kepali, pa zezali po tistem ledeniku, ne. Zdaj so pa še ne dve flike, ne, ampak to pa je globalno segrevo. To na eno vprašanje je tako malo čudno, recimo, zakaj te ne gledamo ali pa ne vidimo tvojega humorja več. Prosim? Zakaj tvojega humorja ne vidimo ali ne gledamo ali ne poslušamo recimo ja, na nacionalne zato, televizije? Ja, zato, ne berete nedeljskega dnevnika. Vsak teden imam celo stran. Kaj pa na televiziji? To zdaj postaja svetovni rekord, ker
46 let že pišem svojo rubriko neprekinjeno, ne. Me bojo dati tudi v Guinnessovo knjigo, sem zvedel, ne, ker je tole, da sem tak nenavaden podvig, da en človek 46 let vsak teden napiše celo stran. S televizijo se pa v humorju samo pogovarjamo. Kaj to pomeni? Bi pa ne bi, ne. Radi bi imeli, ampak zdaj sami ne vejo kaj. Ne. Zdaj problem je tudi nacionalne televizije, da so te, bom rekel, ne spori, ampak ta nerazumevanja med seboj, a je zdaj direktor Fili ali ni direktor Fili ali kdo bo. In kle je Ljerka Bizilj v dosti neugodnem položaju, ne, ker ampak, mora nekaj stvari rešiti. Se ti ne zdi, da manjka humorja? Sve se ga ni. Vsega ni, se pravim, le, zdaj smo imeli 5-6 ur je bilo silvestrskega programa. Ne. Mm-hmm. Pa so bila dva humorista, ne. Una Lucija, za katero sem jaz napisal, da ji svetujem, da ne čim manj guri, ki je najbolj smešna, če je tih. Pa še en, ki ga ne poznam, ki sploh nisem vedel, kaj je s tem humorjem hotel. Se pravim, jaz sem še vedno neizmerno ponosen na leto 68, ker sva z Franetom Milčinskim Ježkom posnela silvestrsko vdajo. Mm. In to se spomnim, pa takrat so bili kar dost, taki bom rekel, takrat je bila cenzura, ne? Ampak ja. Se noben ni vtikl najne tekste. Ne? Mm. Nikoli v življenju pa ne bom pozabil napovedi, ki se je Frane zmislil na moj račun, je mene tako napovedal, no, jaz grem pa zdaj na 2 deci, pa me bo malo zamenil Tone Forneci. No in potem imela še nekaj skup, pa je pa spet rekel, zdaj bo Tof prišel spet, jaz grem pa malo sedeti. Ampak se je takrat dejansko šlo sedeti, ali? No, lej, niti Ježek, niti jaz nikdar niso bila zaprta zaradi humorja in satire. Ne? Jaz sem imel ne probleme v vojski, ker sem bil zelo nediscipliniran vojak, tam sem bil res svoj resno, ampak ne zaradi humorja, ne zaradi satire. Ja. In Ježek je pravil, koliko je bil Ježek v restu. Nikoli ni bil v restu. Mi da so bila res prijatelja, veliko so bila skupaj. Je pa imel težave, to je pa res. Ne. Je pa imel težave, hude, zaradi tega, ker so bili žal na teh ključnih položajih, ne. Direktor radija, direktor televizije, to so bili vedno neki partijci, ki so samega sebe rešvali in je meni rekel, ne bom z imenom povedal direktor televizije, ki smo imeli novoletno oddajo, je rekel, no, ne bo meni reakcija hodila na zadnja vrata na televizijo. Ampak kaj misliš, da danes ni cenzure, da ni taka, ampak mogoče nekje v ozadju vendarle se... Ali... Če mene prašaš za nedeljski dnevnik, je cenzura. Ne? Jaz sem svojega urednika, ker če mu kaj ni všeč, mirno črta. Ne? On to pravico ima, on je urednik. Ne? Ja. Jaz se pa kregu ne bom, ne? Ker se mi zdi neumno, ampak sej, stvari bojo boljše, se bojo zboljšale, ne? Upam. Tako da ja, jaz mislim, da cenzura je bolj, ki je bila v času v rdečih časih, ne, ko smo se vsi neki bal, pa Goli otok, pa en leta resta za vic, pa tak, ne. Takrat je bilo manj cenzure. Če se spomnim recimo našega Mopečova, ko smo ga delali 20 let, ja. Ko smo bili najbolj poslušana radijska oddaja. Imamo rekord, ki ga noben radio ne bi presegel, smo imeli po uradnih podatkih službe za raziskovanje programa Radija Slovenije, smo imeli tam okoli leta 95 po milijon poslušalcev v sobotah. To je danes nepredstavljiva številka, ne, v časih. Ampak tle so nas pa uredniki pustili po polnoma primeru. Mm. Ne, in res, še danes sem jim hvaležen, pa so mi rekli, ne, recimo Dare Milič mi je rekel, pa Vili Vodopivc, žal pokojni, pa Štefan Kutoš, so rekli, pa Blaž Lavrič, prav, imamo zelo tve težave, videli te naprej. To ne popijeva malce kave in pol nadaljujeva po pauzi. Ok, hvala.
Lepo. Vidiš malo muska, ne? Tone, ena od akcij nedeljskega dnevnega je ambasador dobre volje, ki je pa nekoč bil Slovenec leta. Ja, ja, do lani v bistvu, ne, smo imeli mi Slovenca leta, to je bila prva taka javnomnenjska akcija v Sloveniji. Pol za nam je Poljana prevzela Slovenko leta, pa osebnosti leta, pa tak, ne, zdaj imaš teh cel kup. Mi smo to furali, ja, pri nedeljskem dnevniku 25 let, ne. Ampak mi smo dobivali na tisoče glasov. Je pa res, da se je zadeva zelo spolitizirala, ne. Če smo imeli recimo med prvi 10 Slovencev, je bilo 6-7 politikov. Kakšen športnik, kakšen estradnik. Zakaj kaj ljudi niso bili? Pa kaj sem? Jaz mislim, da so bili Slovenci v tistih letih tako zasvojeni s politiko, ne. A nismo ampak še danes. Recimo, zmagal je pa Kuča. Mislim, da je zmagal 11-krat, če se namotam. Ja. Ampak to tako, da je dobil par tisoč glasov, ne, dve dopisnici, ne. Se spomnim, ko so enkrat prišli Peterletovi, prav, če lahko vidijo, če bi lahko prešteli glasovnice, smo rekli, lahko, pa jih je tajnica pelala s tem v en kabinet in je bil tam tak velik kup dopisnic, smo rekli, tele so zakučeno, jih boste prešteli, so se obrnili, pa so šli. Ne. Pa kaj misliš, zaradi tega, da so, a ni to še danes, da so politiki v državi zvezde, pravzaprav? No, recimo, če pogledava Pahorja, ne, to ja. Je to je zvezdniški poklic, ne, to, ker on počne že ne vem, ali je spodobno za... Upam, da me ne kliče Pahor. Simona, veš, kaj te nazaj pokličem, glikljera sem vdajal snemamo, čak, ok, hvala, čak, prosti. Veš, kaj, ja, Simona Vodopivc, z njo so še vedno na vezi, ne, ona bo zdaj tudi v Medvodah, imamo 14. januarja, v soboto. Skratka, ne bi Slovenec, zakaj ne Slovenec leta? Ja, ne, ja, ti bom povedal, zakaj. Ja, res pa je nekaj, ne, prvič, da Slovenca leta se je nekako tudi urednik nedeljskega dnevnika odločil, da smo to, da je ta stvar preživeta. Ne. To je blagovna znamka pa, bila, ne? Ja, dobar. Urednik ima pravico, da to misli. Ja. Je pa nekaj res, to pa moram povedati, da se je ta Slovenec leta nekoliko preveč spolitiziral. Kar naprej smo dobili glasove za politike. Ta desni za Janšo, ta levi za Kučana, za Cerarja, to se je mal se zadeva res spolitizirala, zato sem se jaz odločil, da bi poiskal, ker sem pa, kar vsi vemo, da nam Slovencem res manjka dobre volje in zato smo nekako prišli na idejo ambasador dobre volje. Ne? In to je bil prvi ambasador, je bil Jure Franko, so ga bravci izvolili. Na začetku je enih par ljudi ga predlagal, prva medalja olimpijska, musical Mamma Mia, zabava Slovence, povsod. Trosi in, dobro voljo, ja. In je bil pol, on je bil prvi ambasador dobre volje. Ne? Zdaj, kdo bo naslednji, približno vem, ker jasno, zdaj se je, bravci so glasovali lahko do 31. decembra, ampak naj bo to eno naše lepo presenečenje v športni dvorani v Medvodah, kjer 14. januarja pripravljamo res en tako dober koncert, da bo dober, je pa razlog tudi, da smo tudi sebe povabili. A boš ti ambasador? Biš ti lahko bi ambasador dobre volje? Lej, zdaj pa moram povedati, ne, jaz se bom v tej številki bravcem zahvalil, ker sem dobil ogromno glasov. Tudi zelo prijetno utemeljenih, to kleže zabavate Slovence, vsak teden smejete našo družino, res nekaj takih laskavih. Priznan sem dobo, ampak mislim, da bi bilo nepošteno, ker ta ideja ambasador dobre volje je zrasla na mojem zelniku, pa da je zdaj sam ga sebe proglasil. To bi bil tako kastalji, ne? Ja. Malo hudo. Jaz se bom še trudil, ker v moji v butiku, to je rubrika v nedeljskem dnevniku, ne, piše, da bo izhajal 50 let. Začel sem 70. leta pa do 2020, se pravi, da imam še
4 leta. No, se prav akcija bo še. Prej si umenil predsednika, ne, Pahorja. Letos so predsedniške volitve. Prosim? Letos so predsedniške volitve. Ja, vem, ja. No, torej kaj? A misliš, da se bo kaj, kaj pomeni? Ti si rekel, da ja, pa ne, veš kaj, jaz ja. Mislim, le, jaz mislim, očitno je, da imajo v teh resnih časih, če tega bom pa sklopil. Zdaj pa moraš sklopiti, kaj očitno je, očitno je, očitno je, da v teh, bom rekel, kar težkih časih ljudem odgovarja predsednika, se gre klovna. Ne morem drgač reči. Na to, da, da hod prašiček, da pometa, da smeti pobira. Ne. Krik danes sem bral eno zelo razmišljanje enega bravca, zakaj imamo zunanjega ministra, če pa na uradne obiske hodi Borut Pahor. Zdaj bi v 4 arabskih državah, ki je bil recimo, ne, v srazmerno kratkem času. Ne. Je pa nekaj resne, vse to je taka funkcija, veš. Jaz pravim roko podajalsko, ni sam roko, da se danes predsednik države ne odloča v ničemer. Ne. Ne. Pa je tudi prav, dokler bo Pahor. Ampak je pa dobro, ampak, da je avtoriteta pa ja. Ampak ne? Morala bi biti pa to avtoriteta, tako recimo taka avtoriteta, pa zdaj bojo rekli, ja, Tof Kučanovc. Ne, Milan Kučan je bil ta prav predsednik države. Prijazen in dostojanstven. Ne. Pahor je dostojanstvo s temi svojimi akcijami popolnoma zgubo. Pa zdaj se slika, se sem zdaj od tega nedelja sem napisal, da se v Egiptu, ne, da se je slikal v temnih štengah, ne, in povedal, kako pogreša Slovenijo. Ne. Sem rekel, Slovenci so bili navdušeni, že zdaj pa niso videli tako lepih šteng. Kaj misliš o slovenskih medijih nasploh, pa vseh teh... Preveč jih je. Družabnih omrežjih, pa ne vem kaj. Ne, tega je zdaj preveč, kjer so se pa zgodile ene komercialni spodrslaji, ne, da imamo zdaj recimo, da se praktično te rumene revije dobesedno podvajajo. Ne. Ampak ljudje očitno to berejo, ne? Drugače ne bi obstale. A misliš? Ja, ne vem, jaz mislim, da je malo na silo. Jaz ne vem, če imajo blizko kakšne take velike naklade. Recimo naklado tako, ta pravo ima nedeljsko, ima 100 000, ne? Ja. Jaz mislim, da vse ostale te revije skupaj nimajo to, kar sam nedeljc. Ne? Tako da, kle se malo vlečejo z reklamam, ne? Drugač pa je z dvomom, a je v Sloveniji prostora, pa za stop, pa za vklop, pa za lady, pa zveza, ker v bistvu smo kles vse, tudi, veš kaj, tudi preprosto smo premajhna država, premalj nas je, da bi se nam tok dogajalo, da bi lahko tok poma, pa tam pa še nova, pa ne vem kva vse tega, te trač časopisov je tok, da že ne veš več kva naredilo in kot se jaz poznam na žurnalizem, ne verjamem, če lahko vsi živijo samo od naklade. Ne? Ta komercialni kolač je pa vsako leto tanjši. Ne? To nekaj te še osrečuje čisto za konec, ampak res tako, kaj ti je tako? Poleg seveda športa, teka na smučeh. Recimo, kaj me osrečuje, ne? Ampak se zdaj bo zvedal blesov, ampak bom rekel, osrečujejo me recimo Prevci. Ne? Posrečvala me Tina Maze, pa zdaj Ilka Štuhec. Jaz sem se nekako celo življenje predan športu in te, kar te športniki naredijo za Slovenijo. Jaz si recimo izklopim telefon, kada so te televizijski prenosi in hočem v teh prenosih uživati. Ne? Drugač pa, kva me usrečuje? Usrečuje ta me vnuka recimo, ker so oba dobra študenta. Ne? Odlično. Ne vem, od kje sem to povzela, po dedilu, ne? kva je sem, da imam v Kranjski gori zadeve urejene, da je Pika vzorna mamica. Ne? Lepo, vidiš. To so stvari, nad katerimi moraš biti srečen. Ne? Skratka, hvala lepa, ker si prišel na kavo. Bodi dobro. Ja. In, je treba to plačati?
Ne, to je vse, ne, ne, vse to, lahko. To, vse, to, vse, to je vse urejeno. Veš kaj, mogoče bi zdela vse en, imam eno ljušno čestitko. No? Kar, izvolim. Ker smo še vedno v januarju, ker še vedno velja. Ne? In sicer vsem vašim gledalcem in gledalkem seveda. Želim uspešno, zdravo in srečno novo leto 2018, ker za 2017 ne vem, kako ga bomo preživeli. Hvala in srečno.